Najprej en lep pozdrav vsem. Današnjo oddajo začenjamo na 6. dobrodelnem plesu Lovske zveze Slovenije, ki je februarja potekal v Čateških Toplicah. Zdaj pa vas vabim, da si skupaj ogledamo napovednik današnje oddaje. V Idriji smo se udeležili otvoritve razstave trofej območnega združenja upravljavcev lovišč zahodno-visoko-kraškega lovsko-upravljavskega območja. V okviru projekta Life Links bodo v naše gozdove izpustili še enega risa, tokrat z imenom Katalin. Lovske šege in običaji je naslov nove knjižice, ki jo je konec minulega leta izdala Komisija za izobraževanje pri Lovski zvezi Slovenije. Naši gostitelji, Zveza lovskih družin Posavja, združuje posavske lovce že 73 let. Sestavljajo več kot 1100 lovk in lovcev, ki so povezani v 25 lovskih družinah. Skupno skrbijo za 82.844 hektarjev lovišč, ki se razprostirajo v 4 občinah. Občini Krško, občini Sevnica, občini Brežice in občini Kostanjevica na Krki. Lovci smo pomemben del lokalnih skupnosti, ne le zaradi nalog, ki jih opravljamo na področju upravljanja z divjadjo. Naša lovska kultura, naše šege in navade so tiste, ki pogosto povezujejo ljudi v lokalni skupnosti, lovce in nelovce. Danes se vam oglašamo iz 6. zdaj lahko rečem že tradicionalnega dobrodelnega plesa Lovske zveze Slovenije. Tokrat smo v Čateških Toplicah, kar pomeni, da je nam ponudil domicil lovska oziroma Zveza lovskih družin Posavje, za kar se seveda zahvaljujemo. Kakor lahko slišite in vidite, ne, je razpoloženje na današnjem plesu prijetno in mi vsi računamo, ne, da se bo ples iztekel v takem razpoloženju kot ostali. In seveda, da bo tudi dobrodelna dražba uspela v pričakovanem obsegu. Ko je diče fantič bil, lov je njega veselil, takrat prvič je vesel, svojo rezi. Lovec mora braniti čast, ponos in plemenito lovsko tradicijo. Se svojim vedenjem in ravnanjem pa si mora lovec v svojem družbenem okolju prizadevati za svoj ugled ter za ugled lovskih organizacij. Vse to nam veleva naš etični kodeks slovenskih lovcev. Tradicija, zanesljivost, sodelovanje, znanje, strokovnost, družbena odgovornost. To so vrednote Lovske zveze Slovenije. 3 posameznike iz naših lovskih vrst smo v preteklem letu s pomočjo teh sredstev, ki jih zberemo tukaj na tem plesu, jim pomagali. Pomagali otrokom, pomagali družinam, kar je žal v enem primeru lovec preminul. Drugače pa smo pomagali tudi ostalim, ki so pač pomoči potrebni. Veste, da denarja ne moremo pobrati iz članarin, ker jih moramo porabiti v skladu z namenom zbiranja, lahko pa naredimo tak dobrodelni ples, pa potem pomagamo pomoči potrebnim lovcem in svojcem.
Zato upam, da se boste kasneje pridružili, da boste pogledali tiste dobrodelne stvari, ki jih licitiramo, ker tudi na tak način pač pomagate. Letos smo poskušali še z eno drugo varianto, da gremo na krvodajalsko akcijo. Eden izmed naših lovcev je v lanskem letu imel precej težko operacijo, bil je kar nekaj časa v komi in ker sem ga povprašal, kaj si v bistvu želi oziroma kaj mu lahko pomagamo iz Zelenega križa, je rekel, fantje, se jaz v bistvu ne rabim nič, imam zdravje, lahko pa lovci darujete kri. V upanju, da pač vi kri ne boste potrebovali, da boste pa tisti, ki to potrebujejo, pač verjetno z veseljem sprejeli to pomoč. Ker nekaj se nas je odzvalo, upam, da jih bo še več do zaključka te akcije. Kažemo pa na ta način to, kar je v bistvu povedala tudi napovedovalka, da smo družbeno odgovorni, da znamo pogledati življenje okrog nas širše, da pomagamo tistim, ki so pomoči potrebni, da pa seveda opravljamo svoje poslanstvo. Ker nekaj stvari nas čaka v tem letu, če bi spregovoril o kakšni afriški pršuči kugi, o spremembah, ki jo bo prinesla, o zavezah, ki jih imamo na področju spremembe lovske zakonodaje, zakon o orožju se popravlja in spreminja. Na tem mestu vam lahko zagotovim, da bo napisan v skladu z nekaterimi zahtevami naše krovne organizacije, lovske zveze, da boste lovci lahko še naprej opravljali svoje delo, opravljali svoje poslanstvo. Mislim, da se na koncu in v zaključku lahko tudi zahvalim vsem tistim, ki ste me iz tega območja in tudi iz drugih delov Slovenije podprli, da sem bil ponovno izvoljen za predsednika Lovske zveze Slovenije. Veliko ljudi je glasovalo za me. To sprejemam kot odgovornost in dolžnost, da v bistvu delo opravljam v bodoče še bolje, kot sem ga do zdaj. Upam, da mi bo z vašo pomočjo tudi uspelo. Moram reči, da letos je rekordno število, bi rekel, razstavnih oziroma dražbenih predmetov, kar 80 in iz tega si obetamo kar lep izkupiček. Za razliko od prejšnjih let, ko so bila v glavnem prevladovala umetniška dela naših lovskih tovarišev, je zdaj tudi veliko ponudb lovov na različne vrste divjadi, od gamsa, srnaka, poljskega lova in tako naprej. Kar je seveda za lovce najbolj interesantno. Poleg tega je bilo pa kar nekaj, tako kot vedno, finančnih donacij, tako da jaz računam, da znamo biti blizu ali pa preko lanskega dosežka, ko je bilo 11.000 čistega dobička iz plesa. Seveda brez številnih lovcev, ki se prepeljejo od prek morja Koroške, ne vem, res so daleč za slovenske razmere, ne, tega ne bi bilo. Ne. In lansko leto se je izkazal ta zeleni sklad res kot dobrodošel. Dali smo kar tri pomoči v višini cirka 10.000 evrov za res, bi rekel, tragičnim slučajem, ampak ne moreš povrniti življenja očetov, ne moreš povrniti bolezni, mislim, zdravja in tako naprej, pomagaš pa lahko. Ne? In s tem občutkom upam, da bomo tudi zapustili današnji ples. Thank you.
bi rekel, da je otvoritev letošnje razstave za leto 2019 je nekoliko podobno kot lanska mal prej, ne, predvsem s ciljem, da našim članicam pokažemo, kaj oziroma kako smo gospodarili v preteklem letu. Letos je na razstavi prikazanih 167 trofej uplenjenih jelenov, od tega 23 v medalji. Razstavljenih je še 11 trofej srnjadi, 6 trofej divjega prašiča, 9 trofej gamsa in 1 trofeja medveda, ki imajo, se prav po cicu, točkovno vrednost za zlato, srebrno ali bronasto medaljo. Bronastih je skupaj 33 medalj, 14 srebrnih in 1 zlata. Torej skupno 50. To je malenkost več kot preteklo leto. Naj spomnim, da imajo lovišča, ki upravljajo zelenjado v osrednjem območju, cilj ohranitev vitalne, zdrave populacije, normalno usklajeno z možnostjo okolja. Izuzem jelenjadi se načrtuje v skladu z določili letnega načrta, po spolni in starostni strukturi, ob upoštevanju seveda realizacije tudi iz preteklega leta. Iz populacije se praviloma oduzamajo podpoprečno telesno in trofejno razviti osebki, kar v temelju pomeni, da se v populaciji teži k varovanju telesno in tudi po rogovju močneje razvitih osebkov, ki naj bi se izuzemalo predvsem jelene starejše od 10 let. Kategorizacija normalno se izvede predvsem z namenom spremljanja kakovosti stanja naše populacije jelenjadi in ugotavljanja trendov v tej populaciji. V robnem območju, kjer prisotnost jelenjadi ni zaželena, pa se teži k čim večjemu oduzemu jelenjadi. Načrt je za ta lovišča le okviren in se ga lahko tudi neomejeno preseže s ciljem, da se prepreči širjenje jelenjadi na kmetijska območja. V letu 2019 se je v tem območju izuzelo kar precejšnje število jelenjadi. Ne vem, ali je vzrok za to umik jelenjadi pred volkom iz Trnavskega gozda ali je mogoče še kaj drugega. Pozdravljeni nam lovci vsi, pozdravljeni nam lovci vsi, saj srce zvesto bije, dokler svoboda v naše tri. No ne naj me rovije, le zveni pesem krok in krok, le zveni pesem krok in krok, svoboda, svoboda. Mislim, da je ta razstava dokaz, da se da tudi na vašem območju čudovito napredovati, kar se tiče razvoja, gojitve divjadi, samih trofej. Verjamem, da si bomo vsi z veseljem pogledali, kaj dosegate, pa takole, ko sem v bistvu stopil noter, ko pomislim na Kočevsko, se mi zdi, da tam, ko pridem pogledati razstavo, vsako leto upada, tle pa vidim, da greste vsako leto gor. Jaz upam, da se bo to nadaljevalo, da bodo desetletni smernice šle v to smer, da bomo lahko še vedno gojili, trajnostno načrtovali. Ustanovili smo skupino, ki bo spremljala pripravo teh smernic, da bomo zagovarjali strokovna stolišča, argumente na tem področju. Zagotovo pa bomo s 1.7. lovili šakala in država bo 3 leta plačevala škodo po šakalu. Veste, zaradi česa, ker se skozi ustrajam pri tem, da če nekdo v preteklosti ne zna gospodariti s to vrsto, potem ni naša dolžnost, da lovci poravnavamo to škodo. Ne jo kar plačajo tisti, ki so jo povzročili.
interventni zakon v afriški prašičji kugi, mogoče pol, ko bomo kakšno prigrizeni pa kaj pojeli. Zakon je dolg, veliko obveznosti, veliko dolžnosti. Prvič pa bomo lovci dobili plačano vsako uro, ki jo bomo opravili na ta namen. Tudi iskanje, spravilo tega, veliko obveznosti bo. Verjemite mi in na tem mestu vam zagotavljam, morali bomo opraviti te naloge, ampak prav je, da jih v bistvu konec koncu tudi mi, kot vse ostala prostovoljne nevladne organizacije, od gasilcev pa kakšnih drugih, dobimo nekaj povrjenega. Upam pa, da boste ta denar, ki ga bomo pridobili, pustili v lovišču, zagojitev lovišča, za dobrobit slovenskega lovstva, naše divjadi, tako kot smo počeli vse do sedaj. Za zahodno visoko kraško območje, kljub vsem težavam, ki jih imamo predvsem z zvermi, volkovi in tako naprej, v skupnem je to gospodarjenje tako, kakor mora biti v skladu z načrtom. Tu ni nobenih odstopanj. Po loviščih seveda neka odstopanja so, mogoče boste dobili kakšno opozorilo, katero lovišče, ne bo pa nekih bistvenih drastičnih kazen. Naslednja stvar, ki je pomembna zdaj v letošnjem pa naslednjem letu, je priprava nove strategije gospodarjenja z divjadjo v Sloveniji. Ta strategija se zdaj šele začenja pripraviti bi jo mogla vlada že takoj po ustanovitvi, mislim, po sprejetju zakona o lovu 2004, vendar danes to pripravlja pač Zavod za gozdove v tej prvi fazi, potem bo pa to šlo na usklajevanje. Jaz sam pripravljam sicer le za ene 3-4 vrste gamsko zorok muflon. Jaz se nagibam k temu, da bi stvari maksimalno poenostavili tako starostne razrede, da bi združevali to, kar v bistvu že delamo, tako v Triglavskem, kakor tudi v zahodno visokokraškem območju že danes. Močni glas ljubezni odmeva v gozdovih, dolinah in robeh in ni miru za kralja naših gozdov. Ponosno zdvignjeno glavo razkazuje lepoto svojega telesa, z mogočno krono na glavi in razburjenim glasom opozarja tekmece, kdo je gospodar njegovih ljubic. Ubežne ljubice gospodovalno vrača v svoj harem in ne opazi, da bliža se mu tekmec, ki mu želi prevzeti trop. Glavni namen projekta LifeLinks je preprečiti izumrtje risov v severnih Dinaridih in jugovzhodnih Alpah. V ta projekt je vključenih 5 držav, Hrvaška, Slovenija in pa Italija. To so države, v katerih želimo populacijo risa ohraniti, in pa Romunija in pa Slovaška, kjer imajo zdrave populacije risov in odkoder bomo pripeljali nove živali. Namen je, da v populacijo vključimo 14 živali. Risi so na območju Hrvaške, Slovenije in Italije izumrli konec 19. stoletja. Leta 1973 so ozaveščeni lovci in gozdari v Slovenijo, v Kočevski rok, to vrsto ponovno naselili. To je bilo zelo uspešno in risi iz te naselitve so se hitro razširili na Hrvaško, v Bosno, po Sloveniji in celo do Italije. V okviru projekta LifeLinks smo v Dinaride izpustili že 3 rise, ki so prišli iz Romunije. 2 sta bila izpuščena na Hrvaškem, 1 ris je bil pa izpuščen v Sloveniji, v lovski družini Loški potok. 4. ris trenutno
čaka v prilagoditveni obori, da se prilagodi na novo okolje in bo izpuščen v naravo konec meseca marca. V okviru projekta LifeLinks aktivno tudi zbiramo genetske vzorce risov. Univerze v Ljubljani opravlja genetske analize in ugotavljamo, da je populacija gensko res kritično osiromašena in brez dodatnih živali iz zdravih populacij, kot so Romunija in pa Slovaška, bi naša populacija zanesljivo izumrla. Ključen partner v projektu je Lovska zveza Slovenije. Lovska zveza Slovenije je v sodelovanju z policijo ustanovila skupino za preprečevanje ilegalnega lova. V njo so vključeni policisti iz cele Slovenije, ki dobro poznajo tematiko in vedo, kako je potrebno ukrepati v primeru najdbe neke ilegalno usmrčene živali. Ključno je, da živali pred prihodom te skupine ne premikamo in se je ne dotikamo, zato da je preiskava naprej nemotena. V okviru projekta so pomembne tudi komunikacijske aktivnosti, redno sodelujemo z lokalnimi skupnostmi, ki jih obveščamo o poteku projekta. Organizirane so bile likovne delavnice in sedaj je nastala razstava, ki potuje po Sloveniji. Sodelujemo tudi z dvema ambasadorjema projekta, to sta Anže Kopitar in pa Peter Prevc. Tudi ona dva se zavzemata za ohranitev risov v Sloveniji. Ris guru je bil v Sloveniji iz obore v lovski družini Loški potok izpuščen konec maja lansko leto. Sprva je odšel na Hrvaško, si iskal teritorij po Sloveniji in se ustalil na Mali gori, kjer se je srečal tudi z risinjo Tejo in skupaj imata mladiča. Zanimivo pri risu guruju je, da je v zadnjih tednih odšel na Hrvaško. Zanimivo bo spremljati, ali se bo vrnil nazaj na območje na Mali gori, kjer je imel slabo leto teritorij, ali se bo ustanil na nekem novem območju. Trenutno je v obori na Snežniku tudi ris Katalin, ki je bil pripeljan iz Romunije. Konec meseca marca bo izpuščen v naravo. Trenutno zanj skrbijo lovci iz lovišča s posebnim namenom Jelen. Lovske šege in običaji je naslov nove knjižice avtorja Borisa Leskovica, ki jo je konec minulega leta izdala Komisija za izobraževanje Lovske zveze Slovenije. Ivan Žižek, predsednik komisije, je v uvodniku zapisal: Lovske šege in običaji so del žive kulturne dediščine Slovenije. V etimološkem pomenu jih lahko uvrstimo med nesnovno kulturno dediščino, ki se s časom spreminja z našim dojemanjem časa, prostora in nas samih. In kaj ti običaji ter šege povedo? So skupek več stoletne slovenske lovske tradicije, ki jo je izoblikoval slovenski človek, lovec, v prostoru na križišču raznih kulturnih vplivov, etičnega prepletanja in s tem oblikovanja ter razvoja nam lastnih običajev in šeg. Tako kot lov, lovec in širši pomen lovstva, so se tudi šege in običaji sooblikovali glede na čas in sprejemljivost družbenih gibanj. Na koncu je popolnoma vseeno, ali naše običaje prepletamo med Diano ali svetim Hubertom, da je pri lovu le zagotovljen pošten in etičen odnos do žive in uplenjene divjadi kot osnovno vodilo slovenskih lovcev ter našega organiziranega lovstva nasploh. Naše šege in običaji te odnose lahko samo krepijo in nas povezujejo v enotnost, ki jih je v teh časih vse premalo. Enotnost in poštenost bosta zagotovilo, da se bo tudi v prihodnje lovska organizacija razvijala pravilno ter ohranjala našo nacionalno, lovsko in splošno kulturno dediščino. Upoštevamo nekoliko dopolnjeno reklo: zapustimo zanamcem tisto,
kar smo tudi mi prijeli od predhodnikov. Dodatek. Zapustimo in še boljše in izpopolnjeno, kot smo prejeli. Nič ne bo narobe, če bomo po napornem delu v lovišču pripravili lovski ropot ali se odločili za lovsko latinščino, samo da bo vzdušje sproščeno, pošteno do vsakogar v družbi in veselo obenem. Verjamem in vem, da bomo v takšnem vzdušju vse naloge, ki nam bodo naložene, opravili z lahkoto, predvsem pa vedno v dobro divjadi in narave. Na koncu naj dodam še svojo misel. Kot vse v družbi se bodo v prihodnje tudi šege in običaji še prilagajali v okolju, v katerem jih bomo negovali. Vedno bomo še kaj dodali ali oduzeli. Živeli pa bodo tako dolgo, dokler jih bomo lovci spoštovali, negovali in uporabljali. Zato je smisel te knjižice ne uzakonjene enotnosti, ampak predvsem priporočilo ter napotek, kako jih pravilno udejanjati, razvijati, ne pa etično zlorabljati. Je zapisal Ivan Žižek, predsednik Komisije za izobraževanje pri Lovski zvezi Slovenije. To je bilo za danes vse. V našo družbo vas ponovno vabi meseca aprila, do takrat pa lepo se imejte in ostanite zdravi.